Lepo pozdravljeni. Svet je zaradi dogodkov v Franciji odet v črnino. V Parizu in drugih mestih potekajo množični shodi v spomin na žrtve terorističnega dejanja. Gre za vojno dejanje, je bil jasen francoski predsednik Hollande. 8 samomorilskih napadalcev je v usklajenih akcijah napadlo 6 krajev. Največ ljudi so ubili na rokovskem koncertu. Obiskovalci koncerta pretreseni sporočajo, da je bila dvorana prava klavnica. 7 napadalcev se je razstrelilo, enega je ubila policija. Pripadniki skrajne skupine Islamska država so že prevzeli odgovornost za napade in sporočili, da so se maščevali za žalitve preroka Mohameda in napade francoskih letal na njihove položaje v Siriji. Eden od teroristov, ki so izvedli napade, naj bi v začetku oktobra iz Turčije v Grčijo prišel kot begunec. V Belgiji pa so že izvedli nekaj aretacij. Odzivi prihajajo z vsega sveta. O napadu in posledicah s tokratnima gostoma, minister za zunanje zadeve Karel Erjavec in pa direktor Mednarodnega inštituta IFIMES Zijad Bečirovič, lepo pozdravljena. Lep pozdrav. Lep pozdrav. Morda uvodoma, gospod minister, dejali ste, da je Slovenija v stiku s Francijo. Kakšni so zadnji podatki? Ali drži še vedno, da med žrtvami ni Slovencev? Zaenkrat podatki držijo, da ni noben slovenski državljan bil žrtev tega terorističnega napada oziroma več napadov. Seveda pa svetujemo vsem slovenskim državljanom, da se čim prej vrnejo nazaj v Slovenijo, zlasti tisti, ki so v Parizu. Veste, da v Franciji so izredne razmere, tudi razglašene strani predsednika Hollanda. Seveda, če pa kdo potrebuje pomoč, je pa veleposlaništvo v Parizu ves čas na razpolago. Zaradi dogodkov v Franciji se je danes že sestal svet za nacionalno varnost oziroma sekretarjat sveta. Kakšni so sklepi tega sestanka? Ponavadi se ob takih dogodkih vedno sestaja sekretarjat sveta za nacionalno varnost, zlasti, da na podlagi izmenjav varnostnih podatkov ugotovi stopno ogroženosti Slovenije. Zaenkrat ni ugotovljeno, da bi bila ta stopna spremenjena in da bi bila Slovenija pač v kakšni nevarnosti. Poglejmo zdaj podrobnosti napadov, ki so terjali 129 smrtnih žrtev, 237 ljudi je ranjenih. Pariz v petek zvečer 20 minut čez 9 strese prva eksplozija ob osrednjem francoskem nogometnem stadionu Stade de France, ki leži v severnem predmestju Pariza. Prvo eksplozijo slišijo na stadionu, kjer je prav takrat potekala prijateljska nogometna tekma med Francijo in Nemčijo. Po eksplozijah s tekme evakuirajo francoskega predsednika Hollanda. V bližini stadiona so se razstrelili 3 samomorilski napadalci. Eden od napadov se je zgodil v restavraciji s hitro prehrano. Toda to je bil le začetek. Druge skupine teroristov so istočasno, torej med 21. in 22. uro, napadle še na 5 drugih krajih v Parizu, tudi v bližini Trga Republike. V tem delu mesta se nahajajo številni lokali, ki so v petkovih večerih polni. Napadalci so napadli 4 lokale in koncertno dvorano, v kateri je potekal koncert. Tam je napad zahteval tudi največ žrtev, njihovo število pa bi se lahko še povzpelo. Okoli 90 ranjenih je namreč v kritičnem stanju. Samomorilski napadalci so bili oboroženi z avtomatskimi puškami, z njimi so streljali na mimoidoče, nosili pa so tudi pasove z eksplozivom. Odgovornost za napad je prevzela tako imenovana Islamska država in zapisala, da je 8 bratov izvedlo blažen napad na križarsko Francijo. Pariz pa so označili za prestolnico prostitucije in nemoralnosti. Policija pa je že identificirala prvega napadalca. Po neuradnih informacijah gre za državljana Francije, ki je varnostnim organom že znan. Gospod Bečirovič, kako si razlagate tako brutalen napad? Kje so razlogi, da je ISIS tako brutalno napadla znova? Gre za napad za nedolžne ljudi, ampak ko gre za nedolžnost, ne moremo je povezovati s francosko politiko. Francoska politika ni nedolžna, gre za zgodovinski spomin.
bomo začeli u sodobnem času, to je kolonializam, neokolonializam in aktualna dogajanja. Vemo da je Francija bila kolonizator u sami Siriji, da je takrat dobila mandat 30-ih letih nad Sirijo in sedanjim Libanonom in marsikaj je nerazčiščenih računov med tem območjem in samo Francijo. In v tem kontekstu treba to razumeti, pa tudi glede same islamske države in uloge same Francije, ki je tudi članca koalicije, ki je pred dnevi poslala tudi letalo nosilko v bližini Sirije, tako da je zgodba dokaj zapletena, ampak gre za nedožne ljude, ampak ne za nedožno francosko politiko v tem delu sveta in sploh na svetovni ravni, pa tudi sami Evropske unije. Mi vemo, da je Francija zapustila i NATO pred 30 leti iz vojaškega dela NATO, potem vemo, da poleg Velike Britanije, Francoska, marsikaj obstruira znotraj Evropske unije, tako da francoska politika bi se res dalo debatirati kakšna je njena vloga in znotraj same Evropske unije in na svetovnem prizorišču. Gospod Erjavec, zdaj ključno vprašanje, bi takšen napad lahko preprečili? Kdo je zatajil? So zatajile varnostne obveščevalne službe? Je zatajila Evropa? Kdo je zatajil? No, moram povedati, da varnostne službe so v tem času preprečile vrsto terorističnih napadov, tako v Veliki Britaniji, Nemčiji, Franciji, tudi po drugih državah. Seveda je pa nemogoče 100% preprečiti to vrstnih barbarskih napadov. Poglejte, ko pride skupina oborožena s Kalašnikovi in napade sred trga mlade ljudi na koncertu ob stadionu, jaz mislim, da je zelo težko zagotoviti 100-odstotno varnost. Zato je treba te probleme rešiti pri izvoru. Eden od problemov je situacija v Siriji, kjer se ne najde politična rešitev za mir. Potem drugi problem je, da mladi v Franciji, zlasti ki prihajajo iz teh arabskih držav, prva, druga, tretja generacija, nimajo praktično nobene dobre prihodnosti, nimajo možnosti za izobraževanje in potem hitro padajo pod vplivom radikalnega islama. In to so problemi, s katerimi se bi morala Evropska unija bolj intenzivno ukvarjati. Ne nazadnje tudi te migracijski tokovi, ki smo jih priča v zadnjem času, sicer predstavljajo humanitarno krizo, vendar je tudi to varnostno vprašanje. No, se ravno to je naslednje vprašanje, ne, ker grški minister je potrdil, ne, sirski potni list napadalcev v Parizu je pripadal migrantu, ki je bil registriran v Grčiji. To je domneva. Ko gre za poročilo obveščevalnih služb, moramo biti zelo rezervirani, ker so se pokazale zelo neverodostojni, tudi najmočnejših obveščevalnih služb, kot so zahodnoevropske oziroma čezatlantske. V marsikaterem primeri so se pokazali kot nezanesljivi, ampak moramo tudi se zavedati tega, da varnostni sistem, generalno, posplošeno povedano, ni na eni tretjini ravni, ko je bil pred 20-30 leti na svetovni ravni. Potem je prišla ekonomska kriza, so zmanjšana sredstva za varnostne obveščevalne službe, za obrambo nasploh v vseh državah, tudi najbolj razvitih, tako da dejansko, ko gre za poročila obveščevalnih služb, jih moramo jemljati zelo veliko rezervo, ker se nažalost je praksa pokazala, pa tudi, če bi te službe bile na visoki ravni, zagotovo ne bi prišlo, ali ne bi pogosto prihajalo takšnih napadov. Mi imamo vsakih par mesecev nekaj napad znotraj same Evropske unije, kar kaže, da dejansko varnostni sistem je zelo ranljiv, ni na ravni izzivov, ki se v bistvu vsak dan zvišujejo. Vsak dan imamo več izzivov in je težko slediti vsem tem izzivom varnostno-obveščevalnim službam, hkrati pa niso dovolj kadrovsko usposobljene, pa nimajo dovolj denarja za svoje delovanje sproti tem izzivom. Gospod Erjavec, slišali ste varnostni izzivi? Kaj se Evropa ne zna s tem spoprijeti? Poglejte, tudi tehnološki razvoj šel zelo hitro naprej. Vemo, da nekateri te tuji bojevniki se radikalizirajo preko interneta. Lahko vidimo, kaj prinaša mobilna telefonija, kako so opremljeni. Vse te informacije zelo hitro potekajo. Jaz mislim, da problem je v tem, da je treba mladim zagotoviti neko dobro prihodnost. Če tega ne bomo
počeli, potem so hitro tarča takšnih radikalnih skupin, ker nimajo ničesar za izgubiti. Dejstvo pa je, da Evropska unija nima celovite politike, ko gre za boj proti terorizmu, nima neke celovite politike, ko govorimo o migracijah, tako da mislim, da Evropska unija, tako kot je bila v času finančne krize, ko je bilo treba dodatno oblikovati nove mehanizme, monetarna unija, fiskalna pravila, bo treba tudi na tem področju pač nadgraditi sistem, ker Evropska unija je institucija, ki je bila pripravljena za normalne situacije. Takoj, ko pride do nekih izrednih situacij, pa vidimo, da odpove. In tako je bilo pri finančni krizi, pri migracijski krizi in tudi, ko govorimo o terorizmu. Bomo nadaljevali na tej točki. Napad je seveda pretresel številne Francoze. Poglejmo izjave Parižanov in preživelih prič petkovega napada. Au milieu du concert, il y a eu des sortes de pétards que j'ai entendus dans mon dos, comme tout le public. On pensait que ça faisait partie du show. On s'est retourné et là on a vu deux jeunes, pas plus de 25 ans, avec des Kalachnikovs. Ils nous ont demandé de nous coucher. Il y en a un qui faisait toujours comme ça. Donc on s'est tous couchés, toute la salle s'est couchée. Et puis moi j'étais carrément sous d'autres personnes. Puis ils continuaient à tirer, mais ils s'arrêtaient de temps en temps. On est des monstres qui ont fait du mal à des innocents, des jeunes en plus. J'imagine qu'il y a beaucoup de jeunes là. C'est juste horrible. C'est horrible. Mais... En fait, ça a pété une fois et 10-15 minutes plus tard, ça pète encore. Ça fait pam, pam, deux à la coupe. Et de suite, et puis du coup, ça a pété à l'extérieur et ça vibre à l'intérieur. Quoi. Au départ, non, mais au moment qu'on allait sortir, il y a une énorme bousculade et tout. Donc on est directement dirigé vers là. Et puis là, on a perdu nous. Explosion! Deuxième explosion au Stade de France! Directement, boum, ça a explosé devant moi. Ça, c'est le portable qui a pris le coup, mais c'est ce qui m'a sauvé. Zdaj, gospod Bečirovič, ne, gospod Erjavec je prej dejal, da so bili tarča mladi ljudje na koncertu v bližini stadiona in tako naprej. Ampak posnetki kažejo, izjave kažejo, da so bili tudi napadalci očitno mladi ljudje. Jaz bi dodal, kar je ekscelenca povedala, dejansko Evropa potrebuje reševanje vzrokov, ne samih posledic krize. Kot gospod Rjavc, kot pragmatičen politik, verjetno bi bistveno marsikaj spremenijo na boljše, glede samega funkcioniranja Evropske unije. Vse, kar je naštevo, so dejansko pomankljivosti in ko mi kritiziramo Evropsko unijo, tudi strani civilne družbe, ne pomeni, da smo euroskeptiki, ampak želimo, da kot evropejci ta Evropska unija bi bila še bolj učinkovita, bliže ljudem in da bi bil v bistvu še bolj družba samega blagostanja. Ampak, ker se tiče same vašega vprašanja, težko je zdaj ugotoviti zanesljivo, kdo so bili ali mladi ali starejši, a so bili tujci, a so bili francoski državljani, a so begunci, a so otroci migrantov, ampak mislim, da v vsakem primeru je pomakljivost posamezne družbe, kjer ne integrira posamezne skupnosti. Mi imamo recimo težavo, da čeprav je recimo Francija kot država, ki je sprejela svoje pribežnike oziroma migrante iz nekdanjih kolonij, dokaj integrirala te državljane v francosko družbo, pa tudi primer tega je, da recimo Severna Afrika dobesedno prvi jezik je francoščina, ni arabčina, čeprav je to materinščina in jezik je v bistvu zelo pomemben integrativni dejavnik, da bi se ljudje integrirali v to družbo. Ampak ključno pri tem je, opažamo, spet imamo grožnje. Francoski predsednik grozi. Jaz sem leta 2001 jasno povedal, terorizem se ne more premagati silo. Je potrebna širša, vseobsežna družbena akcija, da se stvara vzdušje do ljudje. Na kakšen način pa? Vse, to je celotna družba, mora biti angažirana na tem. Ne, kot je zdaj situacija, vedno neke posledice. Ko gre za ekonomsko krizo, mi se posledicami ukvarjamo, ne vzroki. Ko gre za migransko krizo, ko gre za varnostno krizo, mi moramo rešiti probleme na Bližnjem vzhodu. Problem Zahoda je, večja Zahod je izgrajeval partnerske odnose z osovraženimi režimi, nikoli s tamkajšnjimi množicami. In potem je se vedno še povečeval razdor med
temi osovraženimi režimi, ki jih je Zahod podpiral in množicami in seveda, da je to zelo dobro tle za, v bistvu, za ustvarjanje ljudi, ki so pripravljeni za radikale pa tudi za teroristične akcije. In na koncu, ko pridemo do takšnih dejanj, v bistvu spet začnemo groziti, namesto da se dejansko poglobljeno ukvarjamo, da se v bistvu ta pojav izkoreni iz tamkajšnjih in nasploh na svetovni ravni oziroma da se pripelje do takšne situacije, da ni, ne predstavlja posebno nevarnost za sodobni svet. Se bomo sem še vrnili, še prej pa gospod Erjavec, vprašanje, to je že peti napad v Franciji. Zakaj ravno Francija? No, moram reči, da Francija sodeluje v tej koaliciji, ko gre za vojaške intervencije v Siriji. Mislim, da je to poglavitni razlog. Francija je pa tudi zelo svobodna družba. Napad, ki je bil v začetku leta s temi karikaturami, pač so provocirale, da se je zgodil pač ta terorizem. Tako da Francija glede tega je pač ugodna tarča in tudi tam je veliko teh pripadnikov muslimanske vere, čeprav je treba deliti. Mene zelo moti, ko govorimo vedno o islamski državi, recimo v Franciji je, se reče Daješ, ker že sam islamska država da do muslimanov negativen prizvok in to je nekorektno. Gre pač za radikalne skupine, ki pač iščejo svojo identiteto s tem, ko radikalizirajo islam, seveda potem pa prihaja do teh brutalnih dogodkov. Vse vemo, gledali smo posnetke, kako so rezali glave, to je barbarsko, ampak tega recimo islam ne uči. Francija pa kot multikulturna družba je pa seveda družba, ki je precej občutljiva na vse te pojave in se tudi zelo težko zaščiti, ker veliko dajo na človekove pravice, na svoboščine, tudi na svobodo izražanja, recimo karikature, so pravzaprav rezultat te svobode izražanja. Nikdar se pa ne ve, kdaj je ta meja, ta prava. No, sej, ravno pri napadu na Charlie Hebdo smo govorili, da gre za napad na svobodo govora. Kako pa ne potem takim razumemo ta napad? Ali gre tukaj za napad na način življenja? Napad v bližini stadiona, v restauraciji za hitro prehrano in tako naprej, koncerti? Ja, gre za to, da gre za napad na zahodno kulturo. Danes mladi hodijo v petkih v lokale, pijejo alkohol. Vemo, da to alkohol, da pač v islamu je prepovedan. Potem športni dogodki, kjer ljudje se zabavajo in uživajo. Tako da dejansko imate prav. To je v bistvu bil protest proti zahodnjaški družbi, proti zahodnemu načinu življenja. Vsi so tudi... Jaz bi mogoče samo dodal. Francija v vojni z islamsko državo, v vojnah na Bližnjem vzhodu, ko je država v vojni, je marsikaj pričakovati. Mislim, da skozi evropski evropocentrizam gledati samo na naše žrtve, ali njihove žrtve so žrtve, ne glede, kje nastajajo. Na Bližnjem vzhodu vsak dan imamo številčne in številčne žrtve. Imamo samo mogoče en stavek ali sploh stavka v nobenem evropskem mediju. In če tako gledamo na svoje in na njihove žrtve, potem ni napredka. To je samo zaostrovanje razmer, ker Francija je v vojni. To je dejansko. In kar lahko pričakujete, če ste v vojni proti drugim ali drugi proti vam. Bomo tako nadaljevali. Mislim, da v tem smislu, mogoče bi omilil to, da je to napad na zahodno kulturo, zaradi tega, ker dejansko glede alkohola, marsi dobi alkohol. Prestolnica prostitucije, nemoralnosti, ne so zapisali. Francija je sicer poostrila varnostne ukrepe, razglasili so izredne razmere, zaprte so vse državne ustanove, zastave po državi so spuščene na pol droga. Kar se je zgodilo, je vojno dejanje, ki ga je zagrešila islamska država. Organizirano pa je bilo od zunaj z notranjo pomočjo, je dejal francoski predsednik Hollande. Ki se je produit hier, a Paris, c'est un acte de guerre. Et face à la guerre, le pays doit prendre les décisions appropriées. La France, parce qu'elle a été agressée lâchement, honteusement, violemment, la France sera impitoyable à l'égard des barbares de Daesh. Elle agira avec tous les moyens
dans le cadre du droit, et tous les moyens qui conviennent, et sur tous les terrains, intérieurs comme extérieurs, en concertation avec nos alliés qui eux-mêmes sont visés par cette menace terroriste. Tako torej, francoski predsednik, Francija bo neusmiljena do barbarov ISIS-a. Gospod Rjavec, kaj bo sledilo maščevanje po teh izjavah? No, pričakujem, da se bodo nadaljevali ti letalski napadi na Sirijo. Kot je že povedal kolega, francoska letalonosilka je že tam, tako da je za pričakovati, da se bodo zadeve zaostrile, seveda pa to pomeni seveda tudi hude posledice za samo Francijo, ker bo stopna ogroženosti strani takšnih teroristov, kot se je zgodilo včeraj, bo pač povečano. Tako da to ni rešitev. Jaz mislim, da bi bila rešitev ena odprta razprava v Varnostnem svetu Organizacije Združenih narodov, najti neko politično rešitev, kako staviti vojno v Siriji, tudi v Iraku. In seveda, povsem jasno pa je, da sodoben civiliziran svet ne more trpeti takšne države, kot je Daš, kot je islamska država, ki pač z nekimi srednjeveškimi metodami želi prestrašiti celotni svet. Zlasti pa bo potrebno več v izobraževanje, zlasti v izobraževanje mladih. Sicer bomo šli v pot še večjih razlik. Ta država ni nastala sama po sebi. V zadnjih 100 let, vsaj v zadnjih 100 let, na svetu se nič ni zgodilo brez volje ali privolitve velikih sil. Mi imamo situacijo, da imamo koalicijo zoper islamske države, ki šteje čez 60 držav, to su najmočnejše države sveta in ne more uničiti, ali je noče uničiti. Nekatere države čez dan bombardiraju selektivno te cilje, a zvečer pošiljaju razno opremo, da ne rečem, samo oborožite te države. I u bistvu, ko već bombardiraju to državo, ba je bombardirao, dejansko ta država se u bistvu čim več širi. I ta država je velikosti, oziroma veća je od same zemlje Velike Britanije, to državo naj bi kontroliralo nekje okrog 30 tisoč skrajnežev, ekstremistov, teroristov, kako jim že imenujemo. Tako da ta zgodba ni čista. Tudi Zahod nima glede same svoje uloge, oziroma posamezne države, čisto vest glede same islamske države, ker dejansko islamska država sodeluje s nekaterimi zelo pomembnimi državami in zaradi tega ni definitivnega obračuna s to državo. Sama Francija bi lahko uničila to islamsko državo, kakšne ima vojaške zmogljivosti, nima kakšne druga. Ampak dejansko se takti kako odgovornost drugih držav, prej ste govorili o odgovornosti Francije? Tudi druge države na razne načine v bistvu obstruirajo sam obračun z islamsko državo. Če je 60, a med njimi najmočnejše države tega sveta, ki imajo vojaški potencijal, dejansko se noče obračunati z islamsko državo, ker islamsko državo potrebuje v nekaterih drugih geostrateških načrtih. Drži, gospod Rjavec, se strinjate? No, gotovo so tukaj različni geostrateški interesi, tudi zato ne pride do političnega dogovora. Tudi danes na Dunaju poteka sestanek zunanjih ministrov 17 držav v zvezi s Sirijo in kot vidimo, ni nobenega pravega napredka, tako da s tem se strinjam. Vendar gre tudi za države zaliva, ne gre samo za Francijo in nekatere druge države, članice Evropske unije. Tako da gre za zelo kompleksen problem, se pa strinjam. Če bi nekdo resno želel ustaviti te teroriste, te bojevnike islamske države, kot je povedal, 30 tisoč jih šteje, sem prepričan, da bi to lahko storila vsaka močnejša vojska. Omenili ste Dunaj, ne, glavne razhajanje prihajajo glede vloge Bašarja Al-Asada. Kje vi vidite to vlogo? Ja, problem je v tem, da Ruska federacija ustraja pri tem, da je Bašar Al-Asad legitimno izvoljen predsednik Sirije, medtem ker Združene države Amerike in še nekatere druge države so pa mnenja, da Bašar Al-Asad ne more biti del rešitve, ne more sodelovati v političnih pogovorih, in to človek, ki je s kemičnim orožjem še v protilastnem narodu, to so pač argumente. In tukaj se zdaj vrtimo tako kot mačka okoli vrele kaše.
Kako vi vidite to vlogo Bašara al-Asada? Nisu poenotene države? Nažalost, su pripeljali do takšne situacije svjetovna diplomacija, predvsem najmoćnejše države, do tega, da je potrebno vse deležnike, oziroma deležnice tega zapletene situacije povabiti za pogajalsko mizo in začeti pogajanja. Vključno, nažalost, tudi sa samim režimom v Damasku. Tako da dejansko vsako druga rešitev bi bila parcialna rešitev, ker se prej nisu naredili nekateri koraki, ki bi dejansko lahko eliminirali Bašara al-Asada, ampak on je dejansko zdaj subjekt, ki sodeluje v vseh dogajanjih in ga dejansko moraš priznati kot stran, če hočeš priti do same rešitve. In mislim, da upam, da bo kmalu prišlo do takšnih pogovorov vseh upletenih v ta dogajanja, da pride do tih rešitev. Sicer bodo nedolžni ljudi vedno bile žrtve na račun neodgovornih politikov, oziroma politikov, ki so tudi odgovorni, ker imajo svoje geostrateške načrte, ampak dokler njih ne uresničijo, bomo še vedno imeli nedolžne žrtve. Francija se bo odzvala usklajeno s svojimi zavezniki, je še dejal Hollande. Kaj to pomeni? Ja, to pomeni, da pač bojo še bolj intenzivno delovali v okviru koalicije za boj proti terorizmu, tukaj zlasti v tistem delu, ko gre za vojaške napade. Tukaj moram zelo jasno povedati, da Slovenija ne sodeluje v tem delu. Mi bi radi, da bi bolj intenzivirali tist del, ko gre za izobraževanje, ko gre za zmanjševanje radikalnega islama. Jaz mislim, da imamo izjemno možnost tudi preko mediteranske fakultete, imuni, tam bi lahko izvajali takšne programe in seveda bi take osebe, kot je naš kolega, bile dobrodošle, da bi sodelovali v tem procesu. Jaz mislim, da je treba ljudi ozaveščati, zlasti mlade. Če tega ne bomo storili, se bomo še naprej in to dolgoročno soočali s temi problemi. Vse Islamska država je tudi že zagrozila, ne, z novimi terorističnimi napadi. Je, hvala na komplementu gospodu ministru. Je zagrozila, ampak takšne rešitve. Islamska država bo zagrozila Zahodu, Francija ali kakšni drugi državi, ta država bo zagrozila islamski državi, to ni del rešitve. Vedno vsi spori, vse vojne se končajo za pogajalsko mizo, s kakšno mirovno konferenco, kakšnim dogovorom. In čim prej se bodo začele stvari odvijati v tej smeri, bomo bliže sami rešitvi. Da na nek način, da se poišče določeni kompromis glede samih geopolitičnih interesov posameznih držav. To predvsem gre za šitsko-sunitsko razmejitev, dokončno, na nek način zgodovinsko. Rusija zahteva Luko Tartus in v bistvu neko vrsto alavitske entitete, da bi se zavarovali alaviti in sam režim Bašarja al-Asada. Kurdi imajo svoje interese, imajo svoje interese Iran, ima Rusija, ima Združene države Amerike, ima Turčija, tako da je zgodba zapletena, pa tudi sami suniti, ki so povezavi s samim Irakom. Hkrati, noben nažalost ne govori o tako imenovani islamski državi, razen vašega novinara, ko pogledate oziroma preberete svetovne medije, govorijo o islamski državi kot dejansko pravi državi, ne tako imenovani. Tako da v bistvu je zgodba toliko zapletena, jaz lahko rečem, da 15 let, ko vodim inštitut, je skoraj, da svetovna situacija ni bila tako zapletena, kot je dejansko zdaj in je zelo težko tudi diplomatom to reševati, ker je preveč akterjev. Če je preveč akterjev, potem je velik tistih, ki lahko obstruirajo, ki v bistvu nekaj naredijo, pa pripišejo drugi strani in enostavno nimamo akterja, ki kontrolira glavne tokove tamkajšnjih dogajanj. Ali gre za svetovno politiko, ali za vojaške enote na terenu in potem pride na nek način do neke skoraj splošne zmešnjave, ker sama sirska opozicija je dejansko sprta, da tudi oni se bojijo sami zoper sebe in potem imate tamo v iraškem delu, da tako rečem, islamske države, spet na drug način zapleteno situacijo, recimo javnost verjetno ne ve, da je iraška država financira vsi, ki dela v javnem sektoru na moču Iraka, islamske države, da
Islamska država, recimo Mosul, kot dvomilijonsko mesto, nikoli ni prenehala dobava električne energije za Mosul. Da recimo najbolj sodobna vozila se redno servisirajo, to so vodilne blagovne znamke Zahoda, to pomeni, da je zgodba tako zapletena, da enostavno, tudi če se zdaj rešuje, so ocene, da v prihodnjih 10 let se bomo, nažalost, morali še ukvarjati s temi in podobnimi vprašanji na tem delu sveta. Bomo nadaljevali. Obsodbe krvavega dogodka prihajajo sicer z vsega sveta. Morilsko sovraštvo se mora nehati, so sporočili iz Vatikana. Napade je ostro obsodil tudi arabski svet. Zaradi strahu pred morebitnimi novimi poboji so evropske države poostrile nadzor na mejah, posebej na mejah s Francijo. Poljska pa je že sporočila, da beguncev iz sistema kvot ne bo sprejemala. Hinter uns liegt eine der schrecklichsten Nächte, die Europa seit langer Zeit erlebt hat. Die Menschen in Paris müssen einen Albtraum von Gewalt, Terror und Angst durchleiden. Wir, die deutschen Freunde, wir fühlen uns ihnen so nah. Wir weinen mit ihnen. Wir werden mit ihnen gemeinsam den Kampf gegen die führen, die ihnen so etwas Unfassbares angetan haben. We've gone through these kinds of episodes ourselves. And whenever these kinds of attacks happened, we've always been able to count on the French people to stand with us. We intend to be there with them. Uluslararası toplum olarak terörizme karşı bir mutabakatın olması gerektiğini hep ifade ettik ve terörizme karşı da mücadelemizi hassasiyetle sürdürdük, sürdürüyoruz. Ancak artık terörizmle mücadele konusunda sözün bittiği yerde olduğumuzu hatırlatmak istiyorum. Gospod Erjavec, danes ste dejali, Evropa ne bo več ista. Če gremo na področje varnostne politike, kaj se bo spremenilo? Poglejte, Evropa se je precej spremenila v zadnjih letih. Najprej smo imeli to finančno in gospodarsko krizo, potem se nam je zgodila ukrajinska kriza, sedaj imamo migracijsko krizo, včeraj ta grozljiv napad. Zato pravim, ker je bil 11. september za ZDA, bo 13. november po moje za Evropo. Nekateri so že rekli, da se ne bo nič zgodilo, vendar jaz sem prepričan, da se bo, zato ker bo treba se zaščititi pred takimi napadi. Mi bomo v ponedeljek imeli svet ministrov za zunanje zadeve v Bruslju in gotovo bo treba načeti temo, s kakšno celovito politiko na področju varnosti se zaščititi pred takimi dogodki. Kot rečeno, najprej se bo treba zaščititi pred posledicami, seveda bo pa treba dobro razmisliti, kako odpraviti vzroke in razloge. To bo pa težje, je že povedal kolega, kakšna je slika, da ne omenim, da tukaj imamo še Izrael, Palestino, potem v Libanonu smo imeli tudi pred kratkim 40 mrtvih samomorilski napad, tako da zadeve so zelo zapletene. Libija, ki je praktično razpadla, in Evropska unija bo morala se bolj resno soočiti s to zelo neugodno zunanje politično situacijo, ki je zlasti neugodna v naši soseščini. Treba je vedeti, da je to vse zelo blizu nas, čeprav se sliši, da je daleč. Ampak, gospod Erjavec, ko se Evropska unija začne pogovarjati o poostreni varnosti politiki, se vedno pojavi vprašanje človekovih pravic. Kako ja, to je rešiti, pa ne? Vedno problem, ne? Koliko posegati v človekove pravice na račun varnosti. V Sloveniji je to ravnotežje zelo v korist človekovih pravic, kar je razumljivo, zato ker nismo imeli kakšnih negativnih izkušenj. Vsako tako dejanje pa gotovo prispeva k temu, da gredo zadeve v negativno smer, kar se tiče človekovih pravic. Zato ker, če želiš zagotavljati varnost, moš pridobivati informacije, to pa takoj pomeni poseg v osebne pravice in tako dalje. Tako da jaz mislim, iz tega vidika bodo v Evropi spremembe, ker Evropa slovi kot
najbolj odprta, najbolj demokratična družba, kjer se človekove pravice najširše spoštujejo. Bojim pa se, da ravno s takimi dogodki bo tukaj, bodo te človekove pravice se zoževale. No, se zdaj tisto ključno vprašanje, ne, kako se bo Evropa zaščitila? Bomo začeli graditi zidove? Bo Evropa zaprla vrata tudi do beguncev? To je verjetno vprašanje. Gospod Rjavec, bomo zaprli vrata, ne, ker slišali smo, ne. Poljska je že dejala, da beguncev sistema kvot ne bo sprejemala, ne. Ja, poglejte, na to seveda v tem trenutku zelo težko odgovorim. Tukaj je ključna Nemčija, ker veste, da cilj vseh teh migrantov je pravzaprav Nemčija. Zato tudi ta kvotni sistem dvomam, da bo uspešen. Lahko povem, da naprimer, kjer so že poskušali s tem relokacijam, se mi je zgodilo, da čez en teden so bili te migranti oziroma te begunci že nazaj v Nemčiji. Gotovo jaz mislim, da se bo ta trend začel zaustavljati, da Nemčija ne bo sposobna vsak dan sprejemati 10 tisoč in več migrantov, še manj Avstrija. Jaz sem bil pred kratkim na Dunaju pri zunanjem ministru, ki mi je povedal, da so v zelo hudih težavah. In tudi Slovenija, če bi se tukaj zgodil zamašek, jaz mislim, da bi zašli v zelo velike težave. Ampak tisto, tako, kar je ključno, slejko, prej, registracija, mislim, prstni odtisi, ne? To je ključno. Ja, poglejte, se bo to spremenilo? Bomo začeli? Jaz sem prepričan, da bo dozorel trenutek, ko bodo države članice ugotovile, da je potrebno varovati zunanjo mejo Evropske unije, še posebej pa šengensko mejo, ker če tega ne bomo storili, potem dejansko bomo težko govorili o tisti Evropi, ki smo si jo želeli, kjer lahko prihaja do prostega pretoka blaga, ljudi in tako dalje. Ljudje se med begunci bojijo teroristov. Ja. Licemerne izjave i svetovnih i tamkajšnjih regionalnih voditeljev. Vsi se borijo za terorizma. Prvi je to povedal sirski predsednik Bašar al-Asad. Potem iranski predsednik, turški predsednik, francoski in nešteti drugi voditelji. Potem, kdo so sami teroristi? Dejansko, vsi se borijo zoper terorizma in v bistvu ta borba je dejansko brez nekih vidnih rezultatov. Tako da v tem primeru moramo razumeti izjavo Višegradske skupine, pa tudi Poljske kot države, da ne bo sprejela begunce. Mi se moramo spomniti, ko so bila vojaška posredovanja. Prav Višegradska skupina, Mađarska, Slovaška, Češka, Poljska, so v bistvu bili največji zagovorniki vojaškega posredovanja na Bližnjem vzhodu, zdaj noče sprejeti nobenega begunca. Tako da ta licemernost bo dejansko pokazala, da nimamo evropskih voditeljev, vizionarjev, ki bodo poskrbeli, da Evropa gre naprej. S takšnimi voditelji, ki imamo tudi takšno zasedbo, kot je zdaj i ljudi, ki vodijo Evropski svet, Evropsko komisijo in podobno, ko se pogovarjam z uglednimi ljudmi, z intelektualci, niso pripričani, da taki ljudje popeljo Evropo naprej. Ampak recimo, ne, gospod Rjavec, očitno so se uresničujejo napovedi nekaterih, da se lahko med begunce, migrante upeljajo tudi določeni teroristi. Ne. Zdaj se pojavlja ta bojazen, odnos do beguncev se spreminja, prisoten je nek strah tudi med ljudmi. Je ta strah upravičen? Poglejte, zelo bi bilo naivno, če bi dejali, da tukaj gre samo za humanitarne migrante, to se pravi tisti, ki bežijo pred vojno. Tudi podatki varnostnih služb kažejo, da med njimi so tudi infiltrirani bivši tuji bojevniki. Tako da ta strah seveda je upravičen, zlasti ko vidimo, kaj se je v Parizu zgodilo. In jaz mislim, da se bo javno mnenje in tudi mnenje nekaterih politikov spremenilo, da bo treba poleg te humanitarne dimenzije, te migracijske krize, več pozornosti, da tudi varnostni dimenziji te migracijske krize. Tako da tukaj sem prepričan, da bo prišlo do novih ukrepov.
Bomo nadaljevali prav na tej točki. Na teroristične napade, ki so v petek zvečer pretresli Pariz, se je odzval tudi slovenski politični vrh. Premier Miro Cerar je v sporočilu obsodil brutalna dejanja ter izrazil sožalje sorodnikom žrtev ter solidarnost s prebivalci Francije. Predsednik državnega zbora Milan Brglez pa je zapisal, da so napadi v Parizu na gnusno in zavržno dejanje. Predsednik republike Borut Pahor, ki je na obisku v Ukrajini, je na dogodki v Franciji vidno pretresen. Predsedniku Hollandu in Francozom je izrekel sožalje in ostro obsodil nedopustna dejanja. Poglejmo. Vsi smo globoko pretreseni. V imenu Republike Slovenije izrekam predsedniku Francoske republike François Hollandu iskreno sožalje in globoko sočutje z vsem francoskim narodom. Naše misli so zdaj z družinami žrtev in ranjenimi v sinočnem zločinu. Ostro obsojam ta nedopustna in neodpustljiva dejanja. Franciji izrekam solidarnost kot prijateljski, partnerski in zavezniški državi. Ta tragedija je bila zakrivljena brez sleherne človeške vesti. Njena okrutnost pa ves svobodoljuben svet napotuje k usklajenemu boju proti terorizmu in obrambi nedeljivega miru in varnosti. Gospod Rjavec, kar nekaj držav se je odločilo danes zaostriti varnostne ukrepe, konkretno italijansko notranje ministrstvo je sporočilo, da na ulice Rima za zagotavljanje varnosti pošilja dodatne policiste, potem Belgija, Nemčija, Avstrija, Madžarska, skratka številne države so poostrile varnostne ukrepe. Zakaj jih ni Slovenija? Poglejte, mi smo poostrili ukrepe že ob tej migracijski krizi. Vi veste, da vsak dan 10.000 ljudi prihaja v Slovenijo. Doslej smo jih prejeli v slabem mesecu preko 200.000, tako da naše varnostne službe so v pripravljenosti. Seveda bomo pa stopnjevali ukrepe glede na oceno ogroženosti. Povedal sem, sekretarjat Sveta za nacionalno varnost se je danes sestal in pač ni znako, da bi bilo v tem trenutku potrebno ukrepe ukrepiti. Kako vi gledate na to, pa morda še, kakšna je vloga Slovenije v boju proti terorizmu? Mislim, tudi ko se povečajo varnostni ukrepi, ni nujno, da to mi vidimo. In v bistvu je boljše, da državljani to ne opazijo. Verjetno nekateri bi pričakovali, da imamo več vojske in policije na ulicah, če so zvišani varnostni ukrepi. Varnostni ukrepi se lahko zvišajo na marsikateri drugi način. Vloga Slovenije je takšna, kot je dejansko, da Slovenija ni neposredno upletena v tamkajšnja dogajanja, kar je na nek način škodljivo glede samih gospodarskih in drugih interesov, ker nismo tako močno zastopani v teh državah. Ampak v kontekstu varnosti in samih aktualnih dogajanj, to na nek način je v bistvu olajševala okoliščina za našo državo in mislim, da glede varnosti naše države, mislim, da se tu strinjam z njegovo ekscelenco, da dobesedno ne vidimo nekih večjih varnostnih rizikov, ampak v vsakem primeru varnostni sistem, ne glede na aktualna dogajanja, mora biti vedno v pripravljenosti, ker se pojavljajo eni izzivi, se anulirajo, potem se pojavijo drugi, tako da je varnostni sistem živi organizam in ljudje, ki se ukvarjajo z varnosti, morajo biti non-stop na preži, da bi zagotovili, da mi mirno spimo, delamo in naše družine in otroci varno živijo. Zdaj, Islamska država je zapisala, da naj se Francija in tisti, ki sledijo njeni poti, naučijo, da bodo na vrhu seznama tarče Islamske države in da ne bodo nikoli imuni na smrt. Gospod Rjavec, ali je to lahko grožnja tudi Sloveniji? Poglejte, tukaj gre za obliko specialne vojne, kjer se želi prestrašiti vse, vendar jaz mislim, da ne smemo podleči temu strahu, pa da je treba rešiti probleme tam, kjer so. Kot sem že večkrat povedal na izvoru, jaz mislim, da Slovenija glede tega ne more biti tarča. Kakšna pa je sicer ocena ogroženosti? Ste dejali, ne, kdaj se bo spet sestal sekretarjat za nacionalno varnost? Se boste sestajali dnevno, zdaj glede na te zadnje dogodke? Ne, sekretarjat se bo pač po potrebi, svet za nacionalno varnost se pa sestane, če tako oceni predsednik vlade oziroma na pobudo člana tega sveta za nacionalno varnost. To je poleg predsednika države, predsednika parlamenta, še notranji, obrambni, zunanji minister
in tudi pravosodni minister. Nas morajo skrbeti tudi zaradi tega, ker bodo v sredo stavkali policisti? No, jaz upam, da ne, da se bo ta problem rešil. Mislim pa, da je zelo neprimeren trenutek za stavko, ker policijsko delo je tudi poslanstvo. Ne moramo vse gledati skozi plačo. Razumem pa, da so bile dane določene zaveze in jaz upam na uspešen sindikalen dogovor. Pričakujete, da bo zdaj več sovražnega govora do islama? Mislim, da ne. Tudi v slovenskem političnem diskurzu ni opaziti nekega pretiranega sovražnega govora, ali na nek način skoraj da ni govora glede samih beguncev, migrantov za notranje politične razmere. Mislim, da je Slovenija na nek način pokazala, da je v tem segmentu dozorela demokracija in dejansko imamo bistveno bolj pomembnih vprašanj, da rešujemo in mislim, da se politične sile v državi ne glede vladajoče ali opozicijske morajo usmeriti v tej smeri. In mislim, da v tej smeri tudi delajo. Pa kaj je tisto, kar lahko zdaj pričakujemo? Ne? Iz teh zapisov, da je islamska država jasno vedeti, da ne bo kar tako odnehala. Ne? Lahko mislim, pričakujemo da, nove napade? Glede muslimanov, da so muslimani preživeli ta prvi napad 2001 in v bistvu vse kasneje bili so milejši napadi na Zahodu oziroma država, v kateri živijo kot manjšina, ali so na nek način niso avtohtono prebivalstvo, tako da dejansko mislim glede tega, da ne. Pa tudi sama Evropska unija zagotavlja visoko raven človekovih pravic, kot je sam minister povedal, verjetno najvišjo v tem trenutku na svetu in mislim, da v bistvu sve odvisno od samega posameznika. Če ste ugledan član družbe, če ste pridni, delovni, dobri sosedi, zagotovo ni skrbi za nobenega na tem svetu. Če niste to, ste lahko tudi kakšne druge etnične ali verske pripadnosti, pa mogoče, da imate težave z drugim ali drugi z vami. Jaz bi še enkrat podaril, mi ne smemo muslimanske vere islama povezvati z islamsko državo oziroma z Dašem. To bi bilo zelo narobe. Treba vedeti, da tudi sami muslimani obsojajo takšna dejanja. In to je treba zelo jasno in vedno povedati. To je da kalifa, ki se sam sebe imenoval za svetovnega islamskega voditelja, apsolutno po islamski doktrini ne spodnjuje pogoje, da bi bil svetovni islamski voditelj. Dejansko to, kar dela, to je najmanj veze ima z islamom, ampak islam uporablja oziroma zlorablja kot navdih za doseganje svoje ideologije in določenih interesov, kot je mogoče kakšna druga organizacija, kot je, ne vem, bila IRA, imela prefiks katoliška, ampak dejansko katoliki niso bili teroristi, ampak so bili posamezniki z imenom priimkom, kot gre recimo za vojne zločine na Balkanu, noben narod ni kolektivno obsojen, ampak so posamezniki, ki so storili ta kazniva dejanja ali vojnih zločinov ali genocida. Želite poudariti, da in v tem smislu vse moramo pripisovati posameznikom. Če je kdo kaj naredil, naj posameznik odgovara, ne celotne skupnosti ali etnične ali kakšne druge. Če se vrnemo k boju proti terorizmu, gospod Rjavec, kako tukaj vidite vlogo Rusije? No, Rusija lahko zelo pozitivno vlogo odigra zlasti pri razreševanju temeljnih problemov, recimo iranski jedrski program, dogovor. Tukaj je Rusija odigrala izjemno pozitivno vlogo in tudi, ko gre za Sirijo, mislim, da tukaj lahko Rusija močno prispeva k temu, da se najdejo politične rešitve. Treba je vedeti, da je Rusija članica varnostnega sveta, seveda vsaka stalna članica ima tudi pravico do veta, tako da te vele sile, kot so Združene države Amerike, Rusija, Kitajska, Velika Britanija, Francija, nosijo veliko odgovornost tudi za mir v svetu. Vendar vidimo, da dostikrat tukaj neki geostrateški interesi, kjer so pa vzadej tudi verjetno multinacionalke, odigravajo tudi svojo vlogo. Jaz bi mogoče dodal, kar je minister povedal, Rusija je bistveno bolj pomemben dejavnik na Bližnjem vzhodu, ko se mi sploh zavedamo o svetovnih merilih. Je dejansko pomemben dejavnik, bez katere ne bo možno rešiti zapletenih bližnjevzhodnih vprašanj, vključno ta najbolj aktualen glede islamske države, Sirije, Iraka in podobno. Zato se jaz tudi strinjam s to tezo, da ravno ti dogodki lahko pripomorejo k temu, da se bodo Združene države Amerike, Zveza NATO, Evropska unija in Ruska federacija na tej točki zopet srečali. Veste, da zaradi ukrajinske krize praktično ni več bilo pravega dialoga. Ampak rešitve ne bo, če ne bo še upoštevan trikotnik Rijad,
Teheran-Ankara. Znači, med svjetovne vele sile, uključno ta trikotnik, in tu nekje se približamo rešitvi. Ja, tukaj gre za te regionalne sile. Tudi Turčija je treba vedeti, da je regionalna sila in seveda Turčija je obljubila pomoč pri razreševanju migracijske krize, če bo priznana tudi vizavi Evropske unije kot regionalni igralec na tem prostoru. Kako pa se bo po teh napadih spremenila Evropa, konkretno Schengen? V bistvu Evropa se zelo počasi spreminja. Jaz bi bil vesel, kot je minister povedal, da bi ta dogodek na način Evropo spremenil pozitivnim, da bi bila bolj evropska, da bi več čutili evropsko pripadnost. Nažalost, mi evropsko pripadnost čutimo, oziroma nas tako identificirajo, ko gremo zunaj Evrope, pa pravijo, prišli so nam prijatelji, delegacija iz Evrope, ampak te evropske pripadnosti, tako močne, ki bi si želeli, da bi ta Evropa še bolj profunkcionirala, zagotovo je ni. Ampak mislim, da evropski voditelji in voditelji posameznih držav znotraj same Evrope, predvsem Evropske unije, veliko naredijo, da se ustvarja vzdušje, da Evropa gre v tej smeri. Ne samo konkretni potezi, ampak pomembno je ustvarjati samo vzdušje, ker to vzdušje v bistvu bo rojevalo nove vrednote, a ta različnost Evrope v bistvu rojeva nove vrednote in nove kvalitete same Evrope kot celine, ki je dejansko še vedno atraktivna na svetovni ravni, sicer begunci, migranti ne bi prihajali v Evropsko unijo, šli bi kam drugam, da Evropska unija ni tako atraktivna, ampak je moramo ohraniti in razvijati, da bi bila še bolj atraktivna, predvsem za nas, ki živimo znotraj Evropske unije, pa tudi v svetovni ravni, ker dejansko bo prišlo do tega rivaliteta med regionalnimi integracijami. Dejansko več ne bo, bilateralno sodelovanje se bo zmanjševalo na račun regionalnega sodelovanja, predvsem ko gre za ekonomsko povezovanje in poslovanje. Pa je to sploh mogoče, gospod Erjavec? Poglejte, Evropska unija je dosegla lepe uspehe. Na zadnje je to rezultat prve in druge svetovne vojne, tako groznih vojn, potem ni več bilo na področju Evrope. In jaz mislim, da je to, kar se dogaja, tudi en proces, ki se dogaja znotraj Evrope. In jaz sem prepričan, da gre v pravo smer. Jaz verjamem v Evropo. Kaj pa v meje? Nekateri dvomijo, ne, da bojo te šengenske meje obstale, da se bodo ponovno vzpostavile meje, kot so bile prej, ne? Jaz moram reči, da veliko napora vlagamo v to, da bi ohranili šengenske meje, ker to ohranja Evropo in po mojem občutku bomo uspeli ohraniti tudi šengensko mejo. Celo več, jaz sem prepričan, da v prihodnje tudi zapričakuje, da se bo ta meja širila. Kdaj se boste sicer, oprostite, samo še tole ne, kdaj se boste evropski zunanji ministri usedli za skupno mizo? Kdaj se boste začeli? Že v ponedeljek v Bruslju in mislim, da bo osrednja točka seveda ta dogodek in pa tudi migrantska kriza na Zahodni Balkanski poti. To sta zdala dva ključna problema. Se da to rešiti politično? Mislim, da se vedno da in vedno se politično reševalo, ampak samo bi dal, da je Schengen dejansko simbol svobodne Evrope. Za nas, navadne državljane, za poslovneže in Evropa ne sme žrtovati šengenskega sistema. In to v bistvu mora, to je mogoče največja vrednota v nekom simbolnem smislu, ki je Evropska unija dosegla. In če se bomo temu odrekli, bojim se, da kasneje še kakšni drugi stvari ali vrednoti. Nekateri ne s prstom kažejo na Ameriko. Da je Amerika kriva za vse, slišimo. Ja, ampak brez čez atlantskega zavezništva zagotovo ne bi imeli takšno stabilnost in v sami Evropi in na svetovni ravni, pa tudi v nemirni regiji, občasno nemirni, včasih i konfliktni Zahodnega Balkana po vsem svetu brez tega čez atlantskega zavezništva. Dejansko brez podpore Evrope ne bi nastala ni sama Evropska unija. In v bistvu Združene države Amerike su največji zaveznik i največji podpornik, da se Evropska unija razvija še naprej, ker dejansko to potrebuje tudi i sama sklenitev trgovinskega sporazuma, ki dejansko sodi največji trgovinski sporazum na svetu in v bistvu samo gospodarstvo kaže koliko kdo s kom ima kakšnega interesa za sodelovanje. Očitno Evropska unija je največji partner samih Združenih držav Amerike. Kako vi, gospod Erjavec, gledate na izjave, da Amerika namerno slabi Evropo? No, te teze se pojavljajo, vendar jaz mislim, da za situacijo, ki je v tem trenutku na svetu, pač smo vsi odgovorni. Vidimo, da Organizacija Združenih
narodov tudi potrebuje spremembe, da je neučinkovito, da v varnostnem svetu ni mogoče sprejeti čistih odločitev. Naprimer, mi podpiramo resolucijo, s katero bi ne bi mogli dajati veta, ko gre za množične poboje, za genocide. Mislim, da je prav, da takrat ni veta, ampak da se posreduje do takšnih situacij, ne pride. Prepričan pa sem, da seveda vsi pomalem nosimo svoj del odgovornosti. Tiste države, ki so močnejše, ki lahko dejansko odločajo o tem, kakšna bo naša prihodnost, nosijo večjo odgovornost. Slovenija pa v tem prostoru pač išče svoje niše, kako se uveljaviti kot majhna država, zlasti na področju človekovih pravic, mediacije in tako dalje. Jaz bi mogoče dodal, pred kratkim sem bil na eni mednarodni konferenciji obletnica Združenih narodov in potem je bilo velik kritik na račun Združenih narodov. Ampak Združeni narodi, to smo vsi mi, celotni svet. Evropska unija, to smo tudi mi. Če hočemo, bomo dobro narediti, da ta Evropska unija bo uspešna zgodba, če se ne bomo prizadevali, verjetno ne bo. Tako, kar se tiče vsake organizacije, pa tudi, kar se tiče tudi same naše države. Če se prizadevamo, da bomo naredili, če ima dobra volja, namere, potem se bo naredilo. Če bo tistih, ki bodo obstruirali, dejansko se bojim, da ne bo prišlo do tega vidnega napredka. Se lahko zaradi teh napadov ustavi begunski val, lahko ti napadi v Parizu vplivajo na prihod beguncev? No, to begunce oziroma migrante ne bo ustavilo. Za njih je Evropa obljubljena dežela. Žalostno je to, da prihajajo z velikimi pričakovanji, da bojo tukaj imeli stanovanja, službo, dobre avte. Potem, ko pa pridejo sem, pa končajo v Nemčiji, v telovadnici ali pa v centrih. Vendar jaz mislim, da to ne bo ustavilo. Razen seveda, če na ravni Evropske unije bodo voditelji sprejeli kakšne bolj drastične ukrepe, kar se tiče spoštovanja šengenskega režima. Takrat pa lahko pričakujemo, da se lahko kaj spremeni. Sicer pa mislim, da je bistveno to, ali bo uspela Evropska unija, zlasti pa Nemčija, doseči dogovor s Turčijo. To je zelo pomembno za zaustavitev tega migracijskega toka. Pri tem je pa seveda še Grčija, ki je v zelo hudih težavah. Vidimo, da finančno je praktično bankrotirala. Vsak dan so stavke, ki se vsak dan bolj sprevržajo tudi v nasilje. Tako da Evropska unija se vam ne sme pozabiti pri tem vprašanju tudi na Grčijo. Jaz bi mogoče dodal, kar javnost verjetno slovenska malo ve, v času prve svetovne vojne, med prvo svetovno vojno, Grki su množično bili begunci u Siriji. In ta zgodovinski spomin, da su naklonjeni do Sircevi, in takšno obnašanje, zelo milo, da tako rečem, do Sircevi, izvira še iz teh časov, kjer su množično Grki bili begunci u Siriji. To javnost, ampak dobra dela se vedno zapomnio. Zato mislim da tudi mi, kar delamo, oziroma naša država, da se pokažemo, da smo čim bolj človečni, humani do tih ljudi, ker ti ljudi ne bodo vedno begunci, bodo verjetno tudi prihali na dopuste ali šli skozi Slovenijo ali kaj drugo. Ampak v vsakem primeru lepo je, da vas ljudi imajo v lepem spominu. Posebej takrat to ostane, kot ste ubili v težki situaciji, v sami stiski in to mi dva oba veva, ker gospod minister je iz migranske družine kot begunc, tako da vemo, kaj to pomeni v takšnih okoliščinah. Ampak zdaj pred koncem smo, ne, ljudje se bojijo tudi zaradi teh napadov v Parizu. Konkretno vas vprašam za konec, kaj bi se moralo zgoditi, da Islamska država oslabi svojo moč? Konkretno, prosim. Ta koalicija, da poišče odgovor, ampak mislim predvsem politično rešitev. S bombardiranjem islamske države ali povračilnih ukrepov islamske države zoper koalicije ne bomo veliko dosegli, celo bomo poslabšali situacijo za pogajalsko mizo diplomatije, kot je ministar in njegove kolege znotraj Evropske unije s drugimi svetovnimi diplomatimi in regionalnimi silami, da poišče ustrezno rešitev in na nek način, da poskušajo zadovoljiti apetite vseh tih deležnikov v tem zapletenem, kompliciranem, mogoče največjem izzivu po drugi svetovni vojni, ker hladna vojna so se zelo jasno so bile dve strani, ampak tu imamo toliko akterjev, da je možnost za manipulacije in potikanja ogroman.
Tako da vse, kar sprememo, ne smemo sprejeti zdravo zagotovo, ampak moramo z določeno rezervo, kar prihaja glede dogajanja na samem Bližnjem vzhodu. Zdaj, za konec, ključno vprašanje je za vas, gospod Erjavec. Kdaj se bo karkoli spremenilo po teh napadih? Kdaj bodo prvi ukrepi sprejeti? Kdaj bodo prvi ukrepi na mizi? No, jaz mislim, da bo se to hitro dogajalo. Kot rečeno, imamo že v ponedeljek svet ministrov za zunanje zadeve. Verjetno bomo nekatere stvari predlagali Evropskemu svetu, to se pravi evropskim voditeljem, tako da lahko kar pričakujemo, da bodo predlogi, da bodo ukrepi. Sicer bi pa za konec to rekel, da v tem trenutku plačujemo račune za vse tiste napake, ki so se dogajale v zgodovini. Vemo, da ta kriza na Bližnjem vzhodu je posledica napačnih odločitev po končani drugi svetovni vojni, posledica kolonialne zgodovine in sedaj pač ta račun prihaja. Mi bi se morali več naučiti zgodovine. Najlepša hvala, bomo na tej točki končali. Hvala lepa. Naj za konec na kratko povzamemo dogajanje. Teroristi so napadli ljudi na 8 krajih v francoskem glavnem mestu. 3 napadi so se zgodili pri osrednjem francoskem stadionu v severnem predmestju Pariza, 5 v vzhodnem delu mesta. Napadi so sicer zahtevali 129 smrtnih žrtev, 237 ljudi je ranjenih. V državi so razglasili izredne razmere. Odgovornost za napad je prevzela skrajna skupina Islamska država. Napadi bodo seveda močno vplivali tudi na migrantsko krizo. Po prvih napovedih gre pričakovati, da bo Evropa začela zapirati svoja vrata. Nekatere države so to že zelo jasno napovedale. Dogajanje bomo seveda spremljali tudi na televiziji Slovenija, zato ostanite v naši družbi.